schaue es dann zart. Ja. Zdravo. Jaz sem slovensko budalo. Ste molili kaj danes? Torej, zdravo. Glavno, v prejšnjem videu sem vas prosil, da mi posnamete, pač da mi pošljete vaše verzije, kako si predstavljam. Je to pusa pepa, je to spuži kvadratnik, je to še nekaj, je to še nekaj. In ja, in glavno bom videli, poslali ste mi, služi zdaj to, več ziher kot 100 sem dobil. Mogoče malo manj kot 100. Ampak, ne vem, okoli 90 do 100 sem jih dobil vaših videov. Mislim, da lahko nehamo žveklat, blebetat, a lahko kar snemamo. In tisti, kateri mi bo zanimiv, ali pač ja, bom z njim posnel video, kako si predstavljam. No, preden pa gremo k video, jutri, ali po jutrišnjem, se še bojo vse podatke, ven pride merch. Hvala mojemu prijatelju Valinhotu, ker mi je pač pomagal, dejansko. In ja, to je prvo, merch. Merch bo... Ta teden sigurno bo merch ven prišel. In ne pozabiti, nagradna igra 10.000 subov, imamo že 9.000. Jaz sem prosil. Kako te sovražim. Česa so mi eksplodirali. Jaz sem prosil. To je Jura prase, Matka prase in to je... Fakol prase. In jaz sem prase. Jaz sem prase. To je Jure, to je mama, to je ata in jaz sem prase. Dober začetek. Aha, vidim, neki mobizijan. Profesionalci so to delali. O, lej Pepa, neko darilo sem ti prinesel. O, kurac, zmeraj sem si ga želela. Da si ga prišla frit tak dala. O, poglej, kako je lep dvojni kurac. Zdaj sem si mislila. Poglej. Ampak ne zastopim, zakaj je rjave barve. To je od črjaka. Punčka, eno vprašanje imam. Prvo, koliko si ti stara? Pol, zakaj gledaš moje videe? Punčka nima kaj za delat. In gleda moje videe in pol to naredi. Ti kurac, si bo letel. Pa tato je epizoda, se lahko dejansko imenuje samo kurac. Obup. Totalni obup. Idi se igrat z barbikami, ne pa razmišljati o kurcih pred 12 leti. Gremo dalje. Ja. Ta šumen je zadi, pralni stroj neki. Tako, tuk mejhen je, tuk. Ja, in ona je prijela tako. In pol nosila tako. Ja, veš, ne. Ne, kako je? Jaz tudi ne razumem, kak bi ga prijela prvo. Tak, pol nekak tak, kak ga je zdaj prijela? Čakaj, jaz sem zdaj spustil na najbolj zanimivi del. Kak ga je prijela, človek? Tako, Ja, prvo tak, pol... Tuk mejhen je, tuk... Aj, makaj se. Ajde, stari, makaj se. Kaj si ti? Ajde, kaj... Kapa ti stolica škripa, let. Samo... Daj, makni se. Daj, makni se, že viš, kad človek teče, no. Tega dale ne bomo gledali, ker je to preveč obupno. Ja, še pujca Pepa. In to je moj mlajši retardiran bratec Jure. To je pa debela prasica. Se strinjam. To ni debela prasica, to je debela svinja, to je mama svinja. Razumeš? To ni debela svinja, to je mama svinja. Mama prasica oziroma. In to je pa še debela in prasica. Mislim, prasica. Kak se zmede človek. Ja še pujca Pepa. In to je moj mlajši retardiran bratec Jure. To je pa debela prasica. To ni debela prasica, to je mama prasica. To je pa še debela in prasica. Mislim, prasica. To pa je še debeleš, mislim, prasica, prasec. Otroci ne znajo v naših časih govorit, pa snemajo pujso pepo. To pa, ker gledajo pujso pepo pač. In retardirani smo mi ful. Človek! Umiri se.
Kdo je retardiran, ti ali pujsa Pepa, ne vemo zdaj. Pa tak smrli, a to so špageti. Moja fora, se vidi, da človek ne zna se izmisliti drugih for. Pač pa to vidim, da ne znajo govoriti, pa sedi sem jaz kriv, ali? Ne, daj, ne, pač, obup. Logika. I'm a fidget spinner. I'm a fidget spinner. Če kaže, to je oni car, ne? Ja, ja. I'm a fidget spinner. Fidget spinner. Ah, the fuck? Kao to je ono, I'm black, I'm white, I'm blue, I'm a fidget spinner. To je smiješno. 1+1=8. 1+1=11. Ne razumeš? 1, 11, ni 8. Razmišljaj malo. Ej, mama, mleko! Oh, fuck. Podpiši, da se hočeš poročiti z mano. Ker ono, obupno Gašper pogleda. Pa saj jaz toto staro tuju se ne bi poročil, mislim, halo. Preveč marihuana včasih škodi. Preveč marihuana včasih škodi. Ali si vzel joint iz moje omare? Pa sem rekla sosedu, naj ga spravi. Ziher, kad je z onim sosedom, da ni jem jebem. Kjerim? Ziher, kad je sosedo, naj ga spravi. Ziher, kad je z onim sosedom, da ni jem jebem. A ja, ziher, kad je s sosedom, da ni jem, to sem jaz. Jaz, s tvojo mamo, kad ima travo. Mislim. Kje je moja pištola? Hočem Gašperja streljet, ker ima korona. What the fuck, ljudje pa. Ker ima korona, zakaj bi ga ubil? A ja, sej, v Koreji to delajo. Jej, iz nebež bom lahko vil, kaj dela ta mama in ata. Napoj se seveda. Človek, zakaj se temu veseliš? Da boš lahko gledal, kaj tvoji starši delajo v sobi, what the fuck? Obup. Daj, brizgi, če je to govno. Ja, kaj to ti, to je za 4 minuta video tisto, o, te pa gremo skakat, o, lahko bi šla malo kakat. Kaj si rit čohaš tisto s telefona, o, zdravo. Ja, alo, gremo skakat malo. Pokosi travo. Ja, daj, pokosi travo, prosite, že, 5-krat je mali rekel, pa pokosi fucking travo. Če je rekel fucking da pokosiš travo, zakaj bi se šel žogat? Kako si predstavljam svetovni šport? Dobro. To je oni... Alex, 123. 1, 2, 3. Ja. Krijemo, to ti me zanima, to ti me zanima. Jaz sem rad imel fanteke male, ne, in sem jih rad odpeljal v beli kombi in smo se igrali, pa dal sem jim bone, pa jih odpeljal k meni domov. Znači, kaj? Glej, tam je moja mama. Hej, mama. Potem pa šok. Oh my bog. Ko sleče se to ni res, saj pod krilom skrival na penis. Večega kot moj... To je pravi timing, on bil tisto, reče, večjega. Kot moj prijatelj Dani. Jaz? Ja. Svet jaz? Oh my bog. To mi je da. Penis.
Večega kod mene. Ja, razočarani smo, to je jasno, definitivno. Nismo dobili sladu leda kod mene. Sve kevice su nam pobrane, tako da. Smo žalostni, definitivno. A ste zadovoljni da ste vzeli toliko kepic sladu leda? Jasne, RTV ja Slovenija. Više sladu leda, zato pa zrče smo startu vzeli šatelko boljša, ne? Mi. A ma fagulo, ma škifo. Ko pa je? Ma sem pozabil parking plačat. Pač, take bedne fore, ampak realne in tisto. Ja, aj, to je genialno, to je človek. Ja sem tudi pozabil plačat. Čebule z manjgal, konc piknika. Jo, pa glih čeva, pa sem kupo. Čebule je zmanjkalo, gremo domov, pač ko jeme, čebule je zmanjkalo. Čebule je zmanjkalo. Čebule je zmanjkalo, ko jeme, čebule je zmanjkalo. Jo, pa glih čeva, pa sem kupo. Alo! Pizda, zmer telefon da punite. Čebule je zmanjkalo, jeme, čebule je zmanjkalo. Daj mi keks! Kak je pogledal stari, ono, ono, daj mi kles, Hvala za ogled, shoutout za slovensko budalo. Kjer kral, Alex, kjer kral. Mraz je bil med drugo vojno. Gulaš smo kuhali zmrzovalniki, ker je bilo bolj toplo ko vene, da ne je zmrzno. Če si špukno, je špukat z lufti zmrzno. Če si šel vcat, si mogo negi po ojgni vcat. Pa vrej si si ga mogo strosit, ker vači si imel ledene sveče gor po jajca pa vse posode. Pa ni bilo gli fajn. Kira genialna. Ker v Rusiji je kao mrzlo in pol če si šel vcat, si si mogo fajn strosit, ker si imel ledene sveče gor. Si predstavljam, hodiš s tistimi špičkami na kurc. What the fuck. To je dobro. Aha, še zadnja, okej, končno sem do zadnje prišel, aleluja, hvala Bogu sem do zadnje prišel, kjer imam na men pogledat. Spuži kvadratnik. A ste pripravljene pičke? Na kaj pa? Na to, da vas porinem v spermo. Jaka mi to? Je kukura spet vam gledal. Opet male punčke nek. Pa če ne zmagaš, ti bom tole vrat otaknul. Vidi, zakaj se se zdoma? Je pa požri, že to ti zvezda, šupkova debela. Ti krepička, če ne to šeška. Okej. Kaj bi to spucil, da sem bleščal? A stav mi je v pokoj, te pidaras končene, suka! Pa jaz sem boljši ko Leonardo da Vinci. To je rusko bilo. To je rusko bilo. Ja sem boljši ko Leonardo da Vinci, pizdalaj to. Moj bog, what the fuck? Ok, dobro, se ne zgleda, kad mi dik iz glave visi roke. Kjera bolana, ne? Se ne zgleda, ko mi dik iz glave visi roke. Z glave visi roke, da mi dik iz glave visi roke. U redu je, no? Ja tole ušao pa prav pogledat, ja jebol. Ja, pizdaj tu slanu, what the fuck? Što zdaj, Bentimer? Kaj se kruti, Bentimer? Daj ti moj jutro, kaj da... Rip. A, to je... A ste pripravili? To je legendarno, to je... Okej, fuck, kaj pa zdaj? Ja, tak 10-krat sem zdaj pogledal. In sem se odločil. Ko bom snemal spužija, kako si predstavljam spužija, moram te dve punčki kontaktirati. Predstavljam šport, pa bom z Alexom posnel. Teda jo, Alex pa Karolina, ali kak mi je že ta poslala, ja, Karolina. Čestitke, vidva sta še najbolj zanimiva, vidva sta še najbolj smešna. Ja, takda, jaz sem se zdaj mučil, da sem pol ure to gledal, ampak včeraj, eh, to popizniš, no, to... Ja, hvala za ogled. Lahko noč. Mislil sem reči lajkajte video, pa sem rekel lahko noč. Lajkajte, subscribajte in adio.